kriminalisti v številnih zdravstvenih ustanovah. Šmarješka občina uspešna na razpisu. Trebanc je za zadetek boljši od Ribnice. Dobar večer. Kriminalistična policija na 58 naslovih po Sloveniji išče dokaze korupcijskih kaznivih dejanj v zdravstvu, pridržali pa so več oseb, so danes sporočili z policije. Pri preiskavah sodeluje 116 kriminalistov iz 7 policijskih uprav, tudi Novomeške, in Nacionalnega preiskovalnega urada, ki jim pomagajo računalniški forenziki. Pod drobnogled so vzeli tudi Novomeško splošno bolnišnico. Kriminalisti v zdravstvenih ustanovah preiskujejo korupcijska kazniva dejanja, storjena na račun in v škodo zdravstvenega zavarovanja državljanov. S preiskavo, ki jo usmerja specializirano državno tožilstvo, ugotavljajo sume storitve več kaznivih dejanj nedovoljenega dejanja in sprejemanja daril, za katere je zagrožena kazen do 3 oziroma do 5 let zapora. Na Nacionalnem preiskovalnem uradu pravijo, da so zaposleni v zdravstvenih ustanovah v zameno za pomoč pri sklenitvi posla od dobaviteljev prejeli nagrade na transakcijske račune v tujini. S kaznivimi dejanji naj bi tako zdravstveni zavarovalni sistem Slovenije oškodovali za 1 180 000 evrov. Do konca redakcije je bila direktorica Novomeške bolnišnice Mira Retelj zaradi preiskave zadržana, zato njenega komentarja nismo uspeli pridobiti. Verjetno bolj zadovoljni pa so ta čas v občini Šmarješke Toplice, a ne zgolj zaradi prazničnega časa. S projektom Hiša žive dediščine v Beli cerkvi so bili namreč uspešni na razpisu Ministrstva za kulturo, v okviru katerega je bilo za sofinanciranje naložb v javno kulturno infrastrukturo skupaj na voljo dobrih 7,2 milijona evrov, na razpis pa je prispelo 58 vlog. Načeti podobi nekdanje Belocrkovške šole, nekoč središču kulturnega in družabnega življenja v kraju, služila pa je tudi kot skromna rešitev stanovanjskih težav, je dokončno odzvonilo. Med 55 ocenjenimi vlogami je strokovna komisija nepovratna sredstva Evropskega sklada za regionalni razvoj namenila zgolj 6 projektom. Občina je pridobila 70% vrednosti za to izvedbo investicije, to je 856 tisoč evrov, ostalih 30% skupaj z DDV-jem pa bomo zagotavljali iz proračunskih sredstev v letu 2014 in 2015. Na dober 1 200 000 ocenjena naložba, poleg obnove stare šole je predvidena še izgradnja manjše kulturne dvorane, ni pomembna zgolj z turističnega vidika, predstavlja tudi dodaten zagon k razvoju društvenih dejavnosti v celotni občini, poudarja županja. Investicija mora biti končana do konca marca leta 2015, če bo vse potekalo tako, kot mora in če ne bo še kakšnih presenečenj za vidika arheologije. V bodočem občinskem kulturnem hramu, v projektu kot partnerja sodelujeta tudi Narodni in Dolenjski muzej, bodo po predvidevanjih zaposlili 7 ljudi. V prihodnjih dneh bodo objavili razpis za izbiro izvajalca gradbenih del, pred občino pa je, kot priznava tudi županja, še težja naloga – objektu vdahniti življenje. To je, bom rekla, eden največjih in, bom rekla, vsebinsko najbolj zahtevnih projektov, ki jih bomo izvajali v občini Šmarješke Toplice, vendar se veselimo, ker smo prepričani, da bomo skupaj z našimi društvi v sodelovanju z obema muzejema lahko skupaj postavili to, kar si želimo. Na razpisu Ministrstva za kulturo je bila sicer uspešna tudi Novomeška občina. Za dokončanje atrija v knjižnici Mirana Jarca je pridobila 700 tisoč evrov nepovratnih sredstev. Trebanjski občinski svetniki so na včerajšnji seji potrdili spremembe proračuna 2014, v katerem predvidevajo 12,6 milijona evrov prihodkov in 12,5 milijona evrov odhodkov. Razlog za spremembe v proračunu so 3 projekti. Predvsem zamenjava cevovoda na vodovodu Trebnje. Za ta projekt namerava občina Trebnje kandidirati na javnem razpisu Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo za sofinanciranje načrtov regionalnih programov. Gre za neporabljen del denarja na regionalnih spodbudah 2007-2013. 27. naj bi bil ta razpis na svetlo dan.
Naložba, ki obsega zamenjavo 6 kilometrov cevovoda, je ocenjena na 1,1 milijona evrov, od tega iz regionalnih vzpodbud pričakujejo 85%, ostalo pa bo šlo iz občinskega proračuna. Vemo pa, da je infrastruktura v najemu, tako da DDV dobivamo povrnjen. Finančni načrt za prihodnje leto so spreminjali še zaradi dveh projektov. Sprememba je pa bila še pri teh energetskih sanacijah. Objektov, ki jih nameravamo tudi prijaviti, pa seveda tudi za vaško središče Selce. Sicer pa so na včerajšnji seji med drugim potrdili tudi novo odlok o komunalnem prispevku, ki pa občanom ne prinaša bistvenih sprememb, in soglašali z ustanovitvijo skupne občinske uprave Mirenska dolina, ki naj bi zaživela z novim letom. V spomin na dan pred 23 leti, ko so bili razglašeni rezultati plebiscita, na katerem se je dobrih 88% vseh državljanov odločilo za samostojno Slovenijo, 26. decembra praznujemo dan samostojnosti in enotnosti. V Črnomlju so ga obeležili že sinoči. V srednjo slovesno so pripravili učenci tamkajšnje osnovne šole Loka, ki so se na svoj izviren, razigran način poklonili spominu na dan, ko smo Slovenci stopili skupaj in zahtevali svojo državo. Slovenci smo takrat pokazali daleč največjo mero enotnosti v svoji zgodovini. Enotnost pa potrebujemo tudi danes, ko je med ljudmi prisoten strah za preživetje in je vedno več ljudi v stiski, je poudarila slavnostna govornica županja občine Črnomelj Mojca Čema Stjepanovič. V situaciji, v kateri se nahajamo, je neizogibno vprašanje, ali smo se pred 23 leti borili za državo, v kateri mnogi nimajo kruha, da o poteptanem človekovem dostojanstvu niti ne govorim. Zagotovo ne. Vendar moramo ohranjati spoštljiv spomin na prelomne dogodke v zgodovini slovenskega naroda in na tiste, ki so ustvarjali slovensko državo, pravi Čema Stjepanovičeva in dodaja. Brez korenin še pelin ne raste, pravi ruski pregovor, zato spoštujmo svojo domovino in njeno zgodovino. Čeprav je vse splošno vzdušje v naši državi grenko kot pelin, se trudimo prispevati svoj delež k slajši prihodnosti. Vzemimo usodo v svoje roke. V novomeškem zdravstvenem domu so veseli, da kljub varčevanju v zdravstvu lahko vlagajo v znanje ljudi ter opremo in prostore. Danes so tako uradno predali namenu nov digitalni rentgenski aparat za slikanje pljuč. Naložbo je lažje izpeljati o pomoči donatorjev. Tokrat so 2000 evrov prispevali v zavarovalnici Vzajemna. Vzajemna kot taka se je odločila, da bo nekako donirala v primarno zdravstvo določena sredstva. Nov aparat je zapolnil zadnjo vrzel popolni preskrbljenosti sodobno opremo v zdravstvenem domu. Celotna vrednost aparata znaša preko 200 tisoč evrov. Finančna konstrukcija je bila nekje 50-50. 50% strani države in 50% lastna sredstva. Novi rentgen je najsodobnejši, natančen in izjemno varen stališča sevanja, podarja Kramer Zupanova. Poleg tega lahko z njim digitalno arhivirajo. Dnevno z njim opravijo med 30 in 35 slikanj pljuč. Čeprav ankete javnega mnenja in izkušnje iz zadnjih let kažejo, da večina državljanov božično-novoletne praznike preživlja doma in v krogu družine, pa se nekateri odločajo tudi za oddih v termah, na obali ali v tujini. Kaj je ta hip najbolj aktualno, smo se pozanimali v eni od turističnih agencij v Novem mestu. Kot pravi Jasmina Zalokar, se v teh dneh pri njih največkrat oglasijo starejši pari, družine z majhnimi otroki in upokojenci. Upokojenci se v večini odločajo za silvestrovanja na različnih destinacijah na Jadranu in po Toplicah. Družine pa tudi po večini povprašujejo za destinacije v hotelih na Jadranu in pa tudi Toplicah, malo manj mogoče tudi smučanje v tem času. Vključujemo se destinacije na Hrvaškem, za novo leto smo bili lani na Korčili, super. Kaj pa letos? Letos pa ne dovoljuje čas.
Mladim parom so zanimive tudi bolj eksotične počitnice, na primer v Dominikanski republiki, na Kubi in Šrilanki. Kot podarja Zalokarjeva, slabše gospodarsko-socialno stanje ne vpliva toliko na zmanjšanje sklenjenih aranžmajev. Kajti opažamo, da se ljudje namesto tega, da bi čisto črtali počitnice, raje odločajo za krajše variante, od 3 do 5 dnevne pakete in pa za tiste destinacije, ki so jim finančno najbolj dosegljive. Pomembna pa je tudi možnost obročnega odplačevanja. 4-članska družina sicer za božično novoletni paket v povprečju odšteje od 300 do 500 evrov, pravi Zalokarjeva. Mencingarjeva hiša in mestni muzej v Krškem ta konec tedna odpirata svoje vrata z nekoliko drugačnimi prazničnimi vsebinami. Igrišče pri fakulteti za energetiko pa postaja drsališče, ki bo popestrilo ponudbo veselega decembra. Praznični čas jutri odpira Vlado Kreslin. Pri organizaciji predbožičnega dogajanja sodelujejo občina, krajevna skupnost in javni zavodi. Torej, letošnjem letu smo želeli dati nekaj več podarka staremu mestnemu jedru, zato smo predvideli tudi dvodnevni dogodek, ki se bo zgodil 20. in 21. decembra. To bo dogodek, ki bo vseboval različne manjše zadeve. Jutri ob 18. bodo z glasbo in plesom odprli novoletni sejem posavskih rokodelcev. Sledil bo koncert Vlada Kreslina. V soboto bodo v muzeju in Mencingarjevi hiši različne delavnice za vse generacije, od prikaza sušenja sadja do peke medenjakov in izdelave lutk iz cun. Med 14. in 15. uro bo otroke obiskal Dedek Mraz. Popoldne bo s pravljicami zaživel ulični odr. Prireditelj pričakuje, da bo mlade pritegnilo tudi drsališče. Drsališče je sestavni del dogajanja okrog novega leta, ki smo ga vključili v celotno dogajanje v starem mestnem jedru. Želimo nekoliko oživiti to mestno jedro in dati neke nove vsebine. Pričakujemo oziroma namen je, da bi to drsališče obratovalo 2 meseca, se pravi tam nekje v februar. Praznično dogajanje se bo v nedeljo nadaljevalo z novoletnim tekom po ulicah starega mestnega jedra začetkom 10. uri izpred občine. Za konec še na rokometni parket, kjer so navijači sinoči v Trebnjem spremljali izjemno pomemben in izenačen rokometni dvoboj 17. kroga prve NLB Leasing lige med domačim Trimom in gosti iz Ribnice. Po razburljivih 60 minutah so se minimalne zmage s 24-23 veselili Trebanci. Ribničani, četrto uvrščeni z prvoligaške lestvice in najprijetnejše presenečenje letošnje sezone, so se pokazali za sila težkega tekmeca. Večji del prvega polčasa so narekovali ritem igre in bili v prednosti, a so jih Trimovci do odmora ujeli ter v nadaljevanju tudi povedli 4 goli prednosti pri 16-12, a odpora gostov s tem niso zlomili. Ko so varovanci Roberta Beguša 8 minut pred iztekom časa povedli z 2 goloma prednosti, se je zdelo, da bosta v točki odpotovali v Ribnico, a je na to na sceno stopil domači čuvaj mreže Klemen Ferlin, ki je povsem zaklenil svoja vrata in tehtnico prevesil na stran Trima. Ja, res je. Mislim, da bi če bilo obratno, da bi v Ribnici bi oni prevesili, tako da nas je pa danes prinesla naša publika, naša borbenost in naša želja po zmagi. Dejstvo je, da je pa prevesilo tehnico na njihovo stran naše zgrešene zicerine. Klemen Ferlin je bil z 18 ubranjenimi streli prvi mož srečanja. Dobro partijo pa je s 15 obrambami prikazal tudi gostujoči vratar Jošt Perovšek. Luka Florjančič in Klemen Ferkul pa sta bila s 5 zadetki prva strelca pri Trimu, medtem ko je 6 golov za Ribnico dosegel Blaž Fink. Ribničani z 20 točkami ostajajo na 4. mestu na lestvici, medtem ko si Trebanci in Novomeščani s 16 točkami delijo 5. in 6. mesto na lestvici. Krog pred zimskim odmorom je jasno, da na zasluženi počitek z 1. mesta odhajajo Velenčani. V četrtkovih novicah toliko, tudi v jutrišnjih pričakujemo vašo družbo. Za danes pa le še nasvidenje.